Komorni studio. Komorni studio. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni ob poslušanju 26. koncerta v Komornem studiu programa Ars Radia Slovenija. Predstavila se bosta izjemna glasbena umetnika, flavtist Matej Zupan in pianistka Sae Lee. Njun koncertni spored bo obsegal 5 skladb iz zakladnice japonske in slovenske glasbe 20. in 21. stoletja. Poslušali bomo predvsem sodobne skladbe, najprej sonato za flavto in klavir japonske skladateljice Yuko Uebayashi, nato dela za flavto solo O Durmos des Anatoles 2, Nekoč in danes, dnevnik z nekega potovanja na vzhodu Ivana Florjanca. Sledili bosta solistični skladbi vodilnega japonskega glasbenega ustvarjalca 20. stoletja Toruja Takemitsuja, skica deževnega drevesa za klavir in glas za flavto. Radijski koncert bomo sklenili še enim delom za duo flavte in klavirja, Kasouga, pomladni dan, danes 90-letnega japonskega skladatelja Makota Shinohare. Najprej predstavimo izvajalca. Matej Zupan je redni profesor za flavto na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani. Od leta 1996 do leta 2008 je bil solo flavtist simfoničnega orkestra RTV Slovenija. Flavto je začel igrati na glasbeni šoli v Zagorju ob Savi, kjer ga je poučeval vsestranski glasbenik Ivan Jerin. Šolanje je nadaljeval na srednji glasbeni šoli v Ljubljani pri profesorju Jožetu Pogačniku. Do diplomski in podiplomski študij je končal na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani pri profesorju Fedi Ruplju. Izpopolnjeval se je v Firencah pri profesorju Mariju Ancelotiju ter na mojsterskih tečajih predavateljev, kot so Trevor Wye, Michel DeBost, Peter Lukas Graf in James Galway. Je tudi član več uveljavljenih komornih sestavov, kot so pihalni kvintet Ariart, komorni orkester Akademija Ars Muzice in ansambla za sodobno glasbo MD7. Kot solist in član različnih komornih zasedb je nastopal po Evropi, Severni in Južni Ameriki ter v Aziji. Snemal je za javne radiotelevizije RTV Slovenija, RAI in ORF. Posnel je več samostojnih zgoščenk ter plošče s pihalnim kvintetom Ariart in z ansamblom za sodobno glasbo MD7. Matej Zupan pogosto vodi seminarije za flavto v Sloveniji, na Hrvaškem, v Avstriji, Italiji in drugih evropskih državah, pa v Braziliji in Združenih državah Amerike. Bil je član komisij na državnih in mednarodnih flavtističnih tekmovanjih v Sloveniji, po Evropi in v Združenih državah Amerike. V letih od 2010 do 2015 je bil predsednik glasbene mladine Slovenije. Prav tako je umetniški vodja Mednarodnega festivala flavtistov Slovenije v Zagorju, ki ga od ustanovitve leta 1996 prirejajo bienalno. Sae Lee je ena najopaznejših komornih pianistk iz Japonske, ki od leta 2014 živi in ustvarja v Sloveniji. Rodila se je in odrasla v drugem največjem japonskem mestu Osaki. Po študiju na glasbeni akademiji Toho Gakuen v Tokiju je z odliko diplomirala iz klavirja in komorne glasbe na Visokem državnem glasbenem konservatoriju v Parizu pri profesorjih Michelu Berofu in Eriku Lesageu. Na več mednarodnih glasbenih tekmovanjih je prejela prvo nagrado, omenimo tekmovanji za klavir mesta Padova in Albert Roussel na severu Francije, ter tekmovanja za komorno glasbo FNAPEC v Parizu, Carlo Soliva v Piemontu v Italiji in v mestu Alcobasa na Portugalskem.
Nastopila je na priznanem pariškem festivalu Piano a Ongien na mednarodni konferenci Nevada Semipalatinsk pod pokroviteljstvom kazahstanske vlade in UNESCO ter v klasičnem klubu televizijskega programa japonske javne televizije NHK. Kot solistka je koncertirala v Bolgariji Sofijsko in Plevensko filharmonijo s filharmoničnim orkestrom Kansai v Osaki in z orkestrom Slovenske filharmonije, s katerim je izvedla simfonijo Turangalila Olivieja Messiena. Sai Li umetniško sodeluje tudi z mednarodno priznanimi baletnimi plesalci, kot so direktorica baleta Pariške narodne opere Aurélie Dupont in Kevin O'Hare, direktor Kraljevega baleta v Londonu. Zaposlena je kot strokovna sodelavka za komorno glasbo in korepeticije na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani. Pogosto igra v duih z uveljavljenimi slovenskimi solisti, kot so flavtist Matej Zupan, violinist Janez Podlesek in njen mož, saksofonist Miha Rogina. Pri teh glasbenih sodelovanjih pridejo do izraza njeno izjemno obvladovanje inštrumenta, sposobnost subtilne interakcije z glasbeniki in vrhunska umetniška raven muziciranja. Približamo zdaj prvo skladbo nocojšnjega koncerta, to bo sonata za flavto in klavir japonske skladateljice Yuko Uebayashi, ki je ena vodilnih skladateljic za flavto. Rodila se je leta 1958 v Kyotu, kjer je študirala kompozicijo na mestni univerzi umetnosti. Njena profesorja sta bila Ryohei Hirose, njen mentor in najvplivnejši učitelj, ter skladatelj glasbe za šakuhači in kljunasto flavto, ter Komei Abe, neoklasični skladatelj, ki se je specializiral za godalne kvartete. Skladbe Yuko Uebayashi izvajajo tako v azijskih državah kot po Evropi in v Združenih državah Amerike. Skladateljica se je leta 1968 preselila v Pariz. Napisala je že več kot 15 skladb za flavto v različnih zasedbah, od sola do komorne glasbe in tudi koncertno delo za flavto. Skladateljičina dela za flavto izstopajo predvsem zaradi zelo posebnega sloga in glasbene govorice, na katero je v veliki meri vplivalo njeno sodelovanje z različnimi izvajalci. Yuko Uebayashi je v letih 2002 in 2003 napisala sonato za flavto in klavir ter jo posvetila flavtistu Žanu Ferrandisu in pianistu Emilu Naumofu. V sonati je zanimivo povezala značilnosti francoske impresionistične glasbe in japonske filmske glasbe, predvsem pa so skladateljico najbolj navdihnile pokrajine, svetloba in slike ter oba glasbenika, saj sklada le za glasbenike, do katerih oziroma s katerimi čuti povezanost. Sonato za flavto in klavir sestavljajo štirje stavki, začne se z občutenim in sentimentalnim počasnim uvodom. V prvem stavku se izmenjujeta dve temi, v drugem stavku, ki spominja na skerco, izstopa nasprotje med igrivim stakatom in virtuoznim legatom, tretji stavek je spevne narave ter milega in mirnega občutja. Četrti stavek pa sklene sonato v živahnem in razgibanem rondoju. Flavtist Jean Ferrandis je opisal skladbe Yuko Uebayashi kot dragulje, ki so zelo različni, a prihajajo iz istega sveta, ki je poln živahnosti, sanj, nežnosti, humorja, ponekod pa tudi viharnosti, virtuoznosti, melanholije in žalosti. Oznake stavkov sonate za flavto in klavir Yuke Uebayashi so lento allegro, presto, calmato in allegro. Igrala bosta flavtist Matej Zupan in pianistka Sae Li. Thank you.
Thank you.
Poslušali smo sonato za flavto in klavir Yuko Uebayashi, ki sta nam jo predstavila flavtist Matej Zupan in pianistka Sae Li. Spoštovana umetnika, po tej briljantni, osvežujoči sonati bi vprašala najprej vas, gospod Zupan, kako ste se v svojem obširnem in raznolikem repertoarju srečali z občuteno glasbo Yuko Uebayashi in kaj vam v izvajalskem pogledu ponuja vam kot izvajalcev ta sonata? Vsekakor je bila to posledica te naše ustavitve, te korone, ko je bilo malo več časa raziskovati nova dela. In se mi zdi, da je na nek način kar zelo pomembno, da iščemo nove skladbe. In tudi te vidimo, da so že danes stare praktično 20 let, zapravo niso več popolnoma nove, pa vendar morda še na tem našem področju neznane. Prvi stik je bil vsekakor en tak eno prijetno vzdušje poslušanja glasbe, ki me je na prvi vtis spominjala na Vidorjevo suito za flavto in klavir. Namreč je tudi štiristavčna. Ima ta začetek tako nekako miren, liričen, zelo potrebuje nek dialog s klavirjem, zelo jasno se prepletajo te linije, potem drugi stavek, ta skerco, praktično je skerco, a ne, je zopet neka korelacija z Vidorjevo suito in tudi tretji stavek, ta aria, v tej suiti je to romanca, in pa še zadnji stavek, ta res energičen rondo, a ne, ki se ki nas pravzaprav pripelje do vrhunca. Jaz vsekakor bom tako rekel, da je to ena od sonat, jaz jih štejem tako med velike sonate, ne? Tudi po minutaži, tudi po zahtevnosti. Predvsem pa se mi zdi, da res spodbuja neka občutja za tiste, ki jo pač poslušajo, ker ima te kontrastne stavke. Tudi dialog s klavirjem je zelo komplementaren, zelo izpopolnjujoč za oba. Ja, zelo in navdihujoč, tako da super. Gospa Li, bom vprašala najprej slovensko pa angliško, da se bova lahko pogovarjali. Vi ste seveda izjemna poznavalka japonske glasbe, posebej glasbe za klavir, pa me zanima, kako čutite poseben odnos, povezavo s skladateljico Yuko Uebayashi. Actually, I really like her music. It's quite light. Dejansko mi je zelo všeč njena glasba, zelo lahkotna je, še posebej to velja za oblikovanje melodije. Sicer pa je skladateljica zasnovala zelo bogato spremljavo s klavirjem, ki je hkrati zelo kompleksna. Tako nastala sonata zveni zelo preprosto, kar mi je všeč. Sonata je morda slišati preprosta, čeprav seveda ni, saj je podobno kot part flavte, part klavirja izvajalsko zahteven, kaj ne? Da, točno tako. Skladateljica verjetno zelo dobro igra klavir. Klavirski part je videti v partituri zelo zahteven in res je za pianista zahteven, a je hkrati napisan zelo pianistično. Tako imam pri igranju dobro koordinacijo rok, part je za pianista zanesljivo napisan in mi je zelo všeč. Torej, klavirski part v sonati zelo dobro napisan, kar je pomembno. Da. Sodelovanje med klavirjem in flavto pa je slišati zelo harmonično. Natančno tako. Skladateljica vse skozi ohranja ravnovesje v igri med glasbiloma, izmenjuje njuni vlogi, včasih poteka njun dialog, ali oba izvajata melodično linijo, ali pa klavir flavto dopolnjuje. To omogoča različne načine igranja in občutke med igro. Zdaj pa bi prosila gospoda Zupana, da se nekoliko posvetimo naslednji skladbi in sicer zelo posebni skladbi slovenskega skladatelja Ivana Florjanca. Skladba Nekoč in danes oziroma Tožba vzhoda, ki kot je poimenoval duhovno potovanje na vzhod v območje Zena. Kako ste dejansko sprejeli to skladbo, jo uvrstili v svoj repertoar, kako ste se z njo seznanili oziroma se približali? To skladbo sem imel priložnost ali pa neke vrste tako veselje igrati nekaj let nazaj v koncertnem ateljeju Društva slovenskih skladateljev. Pravzaprav je bila popolnoma logična posledica, a ne? V ta najin program skladb Daljnega vzhoda mi je bil to
tako bi rekel, nekak najbolj logični del tega. Skladba, ki na nek način, tako bi rekel, igranje inštrumenta, flaute, se tu imitira zvok šakuhačija. Skratka, te, če rečemo, vzhodnjaške piščali, flaute, in tisto, kar je meni bil pravzaprav dejansko največji ziv, je to nekako celo življenje, se učimo igrati inštrument, tako bom rekel, moderno flauto, na lep način, z lepim tonom, tu pa je seveda to ravno nasprotje. Seveda mi zdaj to poznavanje večjih teh japonskih skladb zelo pomaga, prav pri teh modusih, da jih lahko nekako bolj razumem in bolj čutim. Zdi se mi res neka taka poglobljena skladba, ki, čeprav je flauta sama, morda v nekih mislih globlih si lahko vsak zamišlja, tako bi rekel, neko sanjavo popotovanje po vzhodu, po japonski. No, bomo poslušali. Zdaj pa nekaj besed še o skladatelju in skladbi. Kot drugo bomo torej poslušali skladbo slovenskega skladatelja Ivana Florjanca, ki se je rodil leta 1950 in odraščal na Polzeli. Po diplomi na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani in na Papeškem inštitutu za sakralno glasbo v Rimu je na tej ustanovi 10 let predaval kompozicijo. Od leta 1998 do 1. oktobra leta 2021 je poučeval glasbeno-teoretske predmete na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani, na oddelku za sakralno glasbo, še honorarno predava vokalno in orgelsko kompozicijo ter semiologijo polifonije. Ivan Florjanc je od leta 1999 znanstveni sodelavec Muzikološkega inštituta Znanstveno-raziskovalnega centra SAZU. Poleg skladanja predava na simpozijih, objavlja monografije in znanstvene članke. V novejšem opusu Ivana Florjanca za solistična glasbila je skladba z naslovom v stari grščini O Odurmostes Anatoles 2 ali Tožba vzhoda s podnaslovom Dnevnik z nekega potovanja na vzhodu, ki je leta 2004 izšla pri edicijah Društva slovenskih skladateljev. Na skladatelja so v mladosti naredile globok vtis duhovna disciplina z daljnega vzhoda, za zen, ki z izbranim sedenjem in vajo omogoča pot do enotnosti srca in duše, kjer je zemlja edina opora in nebo edini krov. Ivan Florjanc je zasnoval skladbo kot potovanje v svet duha tega starega izročila, ki je še v stiku z dušo vzhoda, medtem ko je zahod osredotočen predvsem na razumsko obvladovanje sveta. Glasba ima moč, da temu izročilu podari besedo v obliki prastarih in vedno živih zvočnih podob. O Odurmostes Anatoles, nekoč in danes, naslov je v jeziku starih Grkov, skladatelj želi pokazati na čas, ko sta se dotlej skupno nebo in zemlja, vzhoda in zahoda, dokončno razlomila. Gre za čas, ko smo se prebivalci dežele Zatona pred poltretjim tisočletjem zavestno odločili le z razumom obvladovati svet. Ali nismo že takrat pozabili na dušo, na to krhko posodo za smisel? Skladbo O Odurmostes Anatoles 2, Tožba vzhoda Ivana Florjanca je prvič izvedel flavtist Cveto Kobal na 5. festivalu flavtistov Slovenije 22. maja 2004 v Zagorju ob Savi. Nocoj bomo poslušali to posebno skladbo v izvedbi flavtista Mateja Zupana. Thank you.
Flautist Matej Zupan je zaigral skladbo o Odormostes Anatoles II, tožba vzhoda Ivana Florjanca. Zdaj približajmo dve solistični skladbi vodilnega japonskega glasbenega ustvarjalca 20. stoletja Toruja Takemitsuja. Bil je tenkočuten in samosvoj glasbeni poet, ki je uspešno združil filozofsko poglobljeno kontemplativno vedanje z vzhoda z novimi zvočnimi odkriti zahodne glasbene avantgarde. Toru Takemitsu je bil že v 50. letih 20. stoletja odprt do avantgardnih premikov in je rad eksperimentiral z novo odkritimi in razvitimi glasbenimi sredstvi in metodami. Kot ustvarjalec iz drugačnega miselnega sveta je sprejel svobodomiselne glasbene oblike in tehnike. Aleatoriko, svobodno improvizacijo, grafično notacijo, nekonvencionalne načine izvedbe, konkretno glasbo in elektroniko, kot ustvarjalec filmske glasbe pa uvajanje vizualnih elementov v glasbena dela. Skladatelja Takemitsuja sta najbolj privlačili tonska barva in zvočna tekstura, v njegovih delih pa je prav tako kot zvok pomembna tišina. Glasbeno gradivo se pogosto z uporabo japonskih tradicionalnih instrumentov razvija svobodno in tako ustvarja specifično akustično ozvočje. Takemitsu je leta 1982 napisal skladbo za solistični klavir z izvirnim naslovom Rain Tree Sketch, kar lahko prevedemo kot skica deževnega drevesa. Gre za eno izmed Takemitsujevih skladb, ki jih je skladatelj ustvarjal od poznih 70. let 20. stoletja in obravnavajo temo vode. Veliko Takemitsujevih del so namreč navdihnile podobe iz narave, ki jih je nato ozvočil v tonski govorici. Veliko sklad, na primer, obudi odprt prostor in poantilistično oblikovanje, značilna za vedrino in mir tradicionalnih japonskih vrtov. Neenakomerne mere in organske teksture skice deževnega drevesa so morda povezane z novelo Pametno dežno drevo Kensabura Oeja, ki jo je napisal v čas francoskega glasbenega kritika in impresarja Morisa Flereja. Takemitsu je skladbo posvetil Flereju za njegov 50. rojstni dan. Oje je v zgodbi opisal drevo z nešteto drobnimi lističi, na katerih se nabira in shranjuje voda jutranje plohe, tako da skozi ves dan, potem ko nevihta že popusti, dežne kaplje še naprej padajo z drevesa. Takemitsujeva skladba je oblikovana podobno. Melodična linija se izmenjaje tiho, spušča po posameznih držanih tonih in v nenadnih disonantnih tonskih klastrih, kot da bi se prerivali med vejami, napolnjenimi z vodo. Gospa Li, v naslednji skladbi za klavir solo nam boste predstavili skico deževnega drevesa, zelo občuteno klavirsko skladbo znamenitega skladatelja Takemitsuja. Kako se je dotaknila vas, zakaj jo radi izvajate? This piece is totally different than, let's say, classical music or romantic music. Ta skladba je popolnoma drugačna od klasičnih in romantičnih kompozicij. Skladatelj jo je zelo opazljivo zapisal, diferenciral dinamiko, hkrati je označil tri različne načine poudarkov in tri načine podaljševanja trajanja not. V partituri je tudi zelo natančno označil pedalno tehniko. Na nekaterih mestih je označil držane zvoke, kar me spominja na umetniško tehniko marmoriranja barv. The sound is always sustaining, and this kind of reminds me of art technique which called paper marbling. So you have different color of oil ink. Pri tem se uporabljajo različne barve oljnega črnila, kapljice črnila kanemo za vodno površino, počasi mešamo, a barve ohranijo samostojnost. Ob tem nastane fina tekstura, razvijajo se obrazci. Podobno je, ko pritisnem na pedal. Ton zveni in se ne meša z drugimi zvoki. Tako se pač ustvari zvočne vzorce in plasti. Na ta način je zelo zanimivo aktivno poslušati ne le zvoke, ampak tudi zvočne plasti. To je seveda drugačno poslušanje kot pri klasični ali romantični glasbi. Listen to the sound, but to see the layers of sound.
It's a little bit different with the classical romantic music way of listening, I would say. And his appreciation of nature is very obvious. Zanimivo je tudi skladateljevo občutenje in obravnavanje narave v glasbi, kajne? In the musical way. Yeah, so this is actually the their harmonies. Da, skladatelj v harmonijah vključi različne poudarke in podaljšane tone ter tako prikaže, kako dežne kaplje padajo na drevesne liste in ustvarjajo organsko stanje. Včasih na padanje dežnih kapelj vpliva tudi veter, tako lahko vidimo, slišimo ter tudi vohamo to zvočno dogajanje. Tako bi poslušalcu priporočila naj pri poslušanju, seveda ne med vožnjo, za 3 ali 4 minute zapre oči, si predstavlja, da zjutraj po nevihti sedi pod velikim drevesom in uživa ob padanju kapelj, ki ustvarijo tako prijetno ozračje in občutje. Tako je dobro ne le poslušati, ampak si tudi predstavljati vonj kapelj in občutke na koži. Uporabite svojo domišljijo. So not only with the listening, but to imagine the smell or how you would feel on your skin, everything, to use your imagination. Verjetno je to pomembno za ljudi v tem obdobju, da poskušamo drugače razumeti in občutiti glasbo, k njej pristopiti bolj naravno, organsko, celo ekološko. To je verjetno pomembno za vse nas. Poslušajmo zdaj, kako zveni skladba Skica deževnega drevesa Toruja Takemitsuja v izvedbi pianistke Saje Lee.
Slišali smo skladbo Skica deževnega drevesa Toruja Takemitsuja v izvedbi pianistke Saje Li. Skladatelj Takemitsu je nekoč dejal, da je skladba namenjena temu, da ustvari pravi pomen toka zvokov, ki prežemajo svet, ki nas obdaja. Takemitsuju so bili blizu vsi zvoki, tako iz zahodnega kot vzhodnega glasbenega sveta. V 80-ih letih 20. stoletja se je po skladanju z zvočnimi masami osredotočil na tonalno osrediščeno kompozicijo. Takemitsujeva glasba za zahodno prečno flavto vsebuje širok spekter mikrotonalnih in barvnih odtenkov, značilnih za tradicionalno izvajanje na shakuhachiju, tradicionalni japonski flavti iz bambusa, hkrati pa tudi razširjene tehnike igranja evropske avantgardne glasbe, ki vsebuje tolkalne nastavke tonov, več zvočja in petje skozi instrument. Poslušali bomo skladbo Voice, glas Toruja Takemitsuja, ki jo je napisal v enem dnevu 8. aprila leta 1971. Skladba Glas vključuje zbirko razširjenih tehnik in gledaliških elementov, kot so besedna recitacija, mikrotoni, petje med igranjem, kliki na zaklopke, artikulacija s pizzicatom, artikuliranje s pihanjem, vibrato z jezikom, toni z vdihom, tako imenovani bratitones, multifoni, trilčki zvočnih barv, timbral trills in renčanje. V prvi izdaji skladbe je Takemitsu priporočil uporabo mikrofonov, da bi ti ojačali posamezne zvočne odtenke in tišje učinke, v izdaji skladbe leta 1988 pa to za skladatelja ni bilo več nujno. Gospod Zupan, glas za flavto solo je ena najzahtevnejših skladb za flavto solo, torej Takemitsuja. Hkrati zaradi svoje raznolikosti in posebnih izvajalskih zahtev tudi ena neuznemirljivejših, tudi velik izziv za vas? Seveda. Najprej verjetno je potrebno povedati, da take moderne skladbe pridejo s časom, ker ti tisti moment, ki ti se spozna z enim določenim inštrumentom, verjetno so ti, tako bi rekel, na prvi pogled ali pa na prvi vtis popolnoma druge skladbe všeč. Niso ti te, tako bi rekel, moderne, tako nekako zelo daleč. Bolj kot se pa približuješ, ne vem, zakaj sem se zdaj spomnil, recimo tako, kot je katedrala svetega Petra že oddaleč zelo lepa, ko pa prideš še bližje, pa vidiš, da je še ogromno ornamentov na tej katedrali in skratka nekako tako gledam tudi, preko spoznavanje glasbe. Niso samo tisti veliki štirje, trije skladatelji, ki smo zanje prvo slišali, govorimo o kakšnem Bachu, Mozartu, pa potem enostavno ta paleta glasbenikov znanja, poglobljenosti, nekega raziskovanja stalnega, kaj pravzaprav mora biti sestavni del, jaz mislim, da vsakega človeka, da iščeš naprej, da niti za trenutek ne obstaneš, ampak rečeš, aha, lej, pa še to. Tudi ta skladba, ki je dejansko stara zdaj že 50 let, je zdaj že praktično nekakšen standardni repertoar vsakega flavtista, je pa zelo zahtevna, je predvsem, se pravim, ta gledališki moment tudi, ko je potrebno poleg zvoka, inštrumenta dejansko tudi kakšno besedo izreči. Tudi to je en tak poseben izziv. Ampak, kot rečeno, z veseljem sem se lotil in z veseljem bom danes igral. Je skladatelj natančno določil vse postopke, te posebne učinke, efekte ali vam je pustil tudi kaj svobode pri izvajanju, pri izbiri recimo? Ni svobode. Zelo natančno. Moram reči, da en neko dejstvo v zvezi z njim je še pravzaprav bilo zelo zanimivo to. On je bil kot samouka, neke vrste naturščik, če se lahko tako reče. In kako je on vedno, ne vem, bom rekel, da ga včasih tako primerjam z Messienom, ki je tudi zapisoval zvoke narave oziroma on zvoke ptičev. On je iskal, seveda sodelavci, flavtisti oziroma s tistim, predvsem z gospodom Aurelom Nicolejem in kasneje Pierre Vartojem, ki je tudi naredil to novo verzijo, res do najmanjših podrobnosti raziskoval svoje sposobnosti in kako to pravilno zapisati. Tako da trudimo se dejansko flavtisti zaigrati tisto, kar je zapisano, seveda ob, tako bi rekel, zelo, zelo dolgi legendi. Hvala, prosim. Toru Takemitsu je našel navdih za skladbo glasu verzu iz zbirke poezije japonskega pesnika in slikarja 20. stoletja, surrealista Shuza Takiguchija, z naslovom Ročno izdelani pregovori. Kdo gre tam? Govori, prosojnost, kdorkoli že si.
Skladbo Glas je prvič izvedel Ryu Noguchi junija 1971 na koncertu v Tokiju. Nocoj jo bomo poslušali v izvedbi flavtista Mateja Zupana. Ki, voilà! La parle transparence. Thank you.
Poslušali smo skladbo Glas Toruja Takemitsuja v izvedbi flavtista Mateja Zupana. Radijski koncert bomo sklenili s še enim delom za duo, flavte in klavirja Kasouga, pomladni dan sodobnega japonskega skladatelja Makota Shinohare. Rodil se je decembra 1931 v Osaki, glasbo je med letoma 1952 in 1954 študiral na Univerzi za umetnosti v Tokiju, kompozicijo pri Tomohiru Ikenouchiju, ob tem pa še klavir in dirigiranje. Od leta 1954 do leta 1960 je študiral v Parizu pri Toniju Obenu, Oliveju Messienu in drugih francoskih predavateljih. V 60-ih letih 20. stoletja je študiral na Visoki šoli za glasbo v Münchnu, v Siemensovem studiu za elektronsko glasbo, nato pri Berntu, Aloizu Zimmermanu in Gottfriedu Michaelu Königu na Renski glasbeni akademiji v Kelnu, nato pa tam še pri znamenitem Karlheinzu Stockhausenu. Shinohara je ustvarjal elektronsko glasbo na Inštitutu za sonologijo v Utrechtu na Nizozemskem, v elektronskem studiu Tehnične univerze v Berlinu, v Centru za elektronsko glasbo Columbia Princeton v New Yorku in v studiu javnega radija NHK v Tokiju. Makoto Shinohara je od 70-ih let 20. stoletja pri skladanju pogosto povezoval značilnosti zahodne in tradicionalne japonske glasbe. Hkrati se je uveljavil kot spreten ustvarjalec eksperimentalne glasbe v povezavi z zahodno akustično in elektronsko glasbo. Shinoharov opus je raznolik in obsega dela za orkester, pihalni in tokalni ansambl, za različne komorne zasedbe in solistična glasbila, klavirske skladbe, elektronska glasbena dela in glasbo za tradicionalna japonska glasbila. Leta 1960 je v Parizu izšla Shinoharova skladba Kasouga, ki jo je skladatelj namenil za izvajalsko razvite flavtiste ob spremljavi klavirja, posvetil pa jo je flavtistu Hirohiku Katu. Skladba je izvajalsko zelo zahtevna, prvi del je v počasnem tempu liričnega občutja, ki mu sledi kadenca flavte solo. Drugi del je kontrastno v hitrem tempu, izrazito ritmičen in energične narave. Sledi mu druga flavtistova kadenca, nato pa skladba v duu s klavirjem izzveni harmonično. Kasouga je izrazito melodično razvita skladba, ki glasbenima izvajalcema ponuja veliko izzivov in izvajalskih možnosti. Gospod Zupan, skladba Kasouga, pomladni dan, je zanimivo delo sodobnega japonskega skladatelja Makota Shinohare, v kateri ima flavta vodilno vlogo, glede na prejšnjo skladbo, ki smo jo poslušali v začetku sonato, kjer sta oba instrumenta v veliko bolj enakovredni vlogi. Tukaj pa je veliko možnosti tudi za izpostavljeno melodično linijo in kadence. Kako doživljate to skladbo in kako ste jo pripravili? To skladbo sem slišal na nekem tekmovanju in me je navdušila pravzaprav svojo, tako bi rekel, enostavnostjo, barvitostjo, točno omenili ste tudi kadenčni, bi rekel, pristop muziciranja je pravzaprav tu več kot evidenten. Zdi se mi, da je to res en tak prikaz Japonske v malem, a ne? Res ta atmosfera in pa tist zelo, zelo jasen ritem, tist energični kontrapol, pravzaprav, ne vem, zakaj mi tu pade na misel tudi ta ritmična disciplina, ki mora biti seveda v osnovi, seveda v vsaki glasbi, tu pa morda še toliko bolj, tako da mislim, da je in da bo ostala vsekakor v tem železnem mojem repertoarju, pa tudi tisti, ki jo bodo morda danes slišali prvič. Gospa Li, v skladbi Kasouga je klavir v spremljevalni podporni vlogi flavti, vendar tudi omogoča zanimiv
dvogovor s flavto. Yes, absolutely. So actually the piano starts. Da. Skladba se začne z nastopom klavirja, ki ustvari začetno občutje. Ko igram klavirski part, sem ves čas v soigri in tonskem gibanju s flavto. Matej, to move and to create together. And so, zanimivo bo prvič slišati to skladbo. Jo radi izvajate? You like playing it, of course. Yes, it's very interesting. There are some parts. Da, zelo zanimivo je. Nekaj odsekov mi je zelo blizu, saj so v njih napevi, ki jih poznam z tradicionalnih japonskih festivalov. Listen in some occasions in the festival or this traditional festival in Japan. So it has some. Torej, v skladbi povezava s tradicionalno japonsko glasbo? Da, ni povsem enako. V skladbi ne gre za citate, a je melodično zelo podobna. Poslušajmo torej skladbo Kasouga Makote Shinahare, ki jo boste izvedla flavtist Matej Zupan in pianistka Sae Li. Thank you.
Ob koncu radijskega koncerta smo poslušali skladbo Kasouga, pomladni dan japonskega skladatelja starejše generacije Makota Shinohare v izvedbi flavtista Mateja Zupana in pianistke Saje Li. Zdaj pa poslušamo še zadnji del pogovora z umetnikoma. Komorni studio. Spoštovana umetnika, iskrena hvala in čestitke za imeniten, občuteno izveden in zvočno barvit koncert, ki sta ga predstavila v Studiu 13. Izbrala sta pesten in raznolik spored japonske glasbe, tudi slovensko delo iz 20. in 21. stoletja. Kaj je bil vajen programski motiv, kakšna osnovna tema, rdeča nič sporeda, ko sta izbrala ta spored? Saj Li je mene povabila, da smo nekaj komorno muzicirali skupaj. Jaz pa, kot sem že prej omenil, sem to skladbo slišal. To govorim seveda o sonati, veliki skladbi sonati Yuka Ubayashija. In mislim, da sem prav po tistem koncertu njej rekel, da si to skladbo vsekakor želim izvesti z njo. A ne? In potem na osnovi tega je pač prišla ideja res, kako narediti drugačen program, ne? Ker se mi zdi, da seveda, predvsem za flauto ali pa bi rekel za pihala je skoraj da največ skladb francoskih, a ne? In te v glavnem več ali manj že poznamo. Te, ki pa so malo, tako bi rekel, iz našega vidnega polja, so pa manj znane. Ampak se mi zdi, da je to res tista moja raziskovalna želja in pa žilica, ki me vedno nekako vodi naprej. Tako da cela zgodba je dejansko bila postavljena v ta v deželu vzhajajočega sonca. A ne? In neke skladbe so bile praktično tudi, že prej sem rekel, nelogična pač posledica. Tudi ta Kasouga, ki sem jo pač poznal odprej, sem rekel, tudi ta je del tega koncertnega programa, ki je ki v celoti res predstavlja neko novo zvočno paleto. A ne? In ta je bil tist osnovni motiv, se pravi, sodelovanje saj je pa čisti užitek. Tema koncerta je bila japonska glasba za flavto in klavir iz 20. in 21. stoletja. Pogosto igrate te skladbe, se posvečate sodobni glasbi in prvim izvedbam novih skladb? So actually it's my first time to play only Japanese music in Da, tokrat sem na koncertu prvič igrala le japonske skladbe. Zame je bilo zanimivo, ko mi je Matej predstavil ti dve skladbi za flavto in klavir, ki ju še nisem poznala. Vedno je zanimivo, zelo prijetno naštudirati in izkusiti nove stvari. Obe skladbi sta zelo različni. V sporedu je bilo zelo zanimivo imeti dve zelo različni Takemitsujevi skladbi za klavir in flavto, ki pa sta za njegovo glasbo zelo značilni. It was also nice to have two different pieces from Takemitsu, which is totally different, but both are very very typical of his way of music. Radi izvajate tudi novo glasbo in dela sodobnih skladateljev, s katerimi lahko sodelujete? Yes, I mean I don't have really preference that I stick on the this era or Da, seveda. Sicer nimam posebnih želja izvajati istih del ali komorne glasbe, ampak sem zelo odprta za izvajanje zelo različne glasbe. Tako si pridobim različne izkušnje in poglede na izvajanje glasbe. Nazadnje sem igrala na četrtem koncertu abonmaja same orkestrske skladbe Slovenske filharmonije v delu Moje melodije Helmuta Lachenmana. To je bila zelo zanimiva izkušnja, saj sem se naučila nekaj novih tehnik, na primer izvajati harmonske tone na strunah klavirja ali uporabiti kladivo ali druge materiale in z njimi ustvariti nove zvoke. Gospod Zupan, tudi vi pogosto sodelujete s skladatelji, ki pišejo nove skladbe, tudi veliko ste jih tudi sami že prvi izvedli, tudi na vašem festivalu, kjer je pravzaprav vedno neko odkritje srečati seveda flavtiste, ki odkrivate novo glasbo vsem poslušalcem. Tudi se mi zdi ravno to, a ne, festivali, predvsem to vrstni,
skoraj mislim, da morajo imeti svoje osnovno poslanstvo, da predstavljajo nove skladbe. A ne? Ker, ko bi rekel, vse tiste skladbe, ki so že napisane, potem pride do neke vrste primerjanja, kar je seveda tudi rekel, neka popolnoma normalna stvar, pa vendar se mi zdi na festivalih je bolj, da ti slišiš nekaj novega, pa češ, juj, to bi pa jaz si želel igrati, to bi pa jaz želel pač izvesti, se srečati s skladatelji, kajti to, ta srečanje s skladatelji, ta proces, med katerega je pravzaprav tudi omenila, oziroma na katerem tako zelo deluje ta naša nocojšnja, rekel, osrednja skladateljica, je zelo pomemben. Je neke vrste res sinergija, ki lahko daje v obe smeri praktično same pluse. A ne? Ker včasih se zgodi, da kakšen skladatelj vzame kakšen priročnik, a ne? Ga odpre in reče, to sem si zamislil, a ne? Pa pa pride v stik z živim izvajalcem, ampak tako bi bilo pa lahko malenkost drugače. Tako da se mi zdi, ta proces je res dobronameren za obe strani, a ne? Kot izvajalca. Je pa res, moram pa še to povedati, a ne? Sem imel pa opravka z skladatelji, ki so mi dopustili veliko svobodo in takšni, ki mi niso pustili milimetra. A ne? Tako da obstaja ta obe zvrsti skladateljev, kateri ti nekako skoraj da zahteva ali pa pričakuje kreativnost od tebe, nekateri ti je pa ne dajo. Ne? Tako da za vse tiste žive skladatelje, ki so, je danes nekaj vrste res privilegij, da lahko z njimi, ničesar drugega, jih povprašamo, kaj so morda le hoteli, želeli, kakšne stvari so si zamislili in da jih seveda mi kot izvajalci spoštujemo. What music do you like to prefer? Kateri glasbi se najraje posvečate kot pianistka, solistka in dela katerih skladateljev najpogosteje igrate v komornih zasedbah? Vam je najljubše igrati sodobno glasbo? Contemporary music also. No, actually it's really really different, I would say, for solo piano pieces. I really like to play Lover piece. It's really really so nice. It's so ne, sploh ne. Moj okus je zelo raznovrsten. Najraje igram Ravelove skladbe, ki so tako lepe, prijetne, pravzaprav popolne. Izvajanje Ravelove glasbe omogoča ustvarjanje zgodb in slik, podob. Zelo je zahtevna, a hkrati mi je v veliko veselje in užitek. Kot komorna glasbenica igram zelo različno glasbo. Zgodavci, največkrat klasična ali romantična dela, Beethovenove in Brahmsove sonate, na primer z violinisti ali violončelisti. Pogosto igram tudi skladbe za saksofon in klavir. Seveda glasbo 20. stoletja in sodobna dela. Brahms sonata with violin or violoncello or with saxophone that I'm quite also often playing, they don't have pieces from that century, so we are playing more let's say contemporary, but in different way, yes. Of course, with wind instruments, a lot of it is contemporary, right? New music written for the winds. Yeah, in 20th century, I'll say. Yeah. And since you have been living in Slovenia, že od leta 2014 živite in muzicirate v Sloveniji. Ste še dejavni tudi pri izvajanju skladb na Japonskem, sodelujete pri različnih glasbenih projektih tudi še v drugih evropskih državah. Yeah, so actually I still have some connection of course in France and also Da, seveda sem ohranila delovne stike v Franciji in moji domovini Japonski. Občasno potujem v Pariz na sestanke ali glasbene projekte. Na Japonskem tudi še izvajam koncerte, čeprav med pandemijo nisem mogla potovati domov. Upam pa, da bodo odslej zdravstvene razmere boljše. Gospod Zupan, vi ste že veliko snemali za arhiv Radia Slovenija, posneli ste tudi že več plošč, tako samostojnih kot tudi v komornih zasedbah. Kakšni so vaši nadaljni izvajalski načrti, želje? Kaj želite še izvesti oziroma posneti? Joj, morda tudi kaj od nocojšnjega programa, ker se mi vsekakor zdi ta japonska zgodba res zanimiva in
ni banalna. Čeprav zveni tako, kot smo rekli, kakšni deli so tako malo filmski, pa vendar to je vsekakor ena od želja, ki ste mi morda ravno omenili. Drugače pa se mi zdi, da življenje brez načrtov je tako eno dolgočasno stanje, ki si ga nikoli ne smemo pač privoščiti. Tudi to je spravno tisto, kar se dogaja danes. Smo se dogovorili včeraj ali še prej. Tako se moramo verjetno res nekako zastaviti neke cilje. Pa ne zato, da jih dosežemo, ampak bolj predvsem zato, da imamo neko pot, neko raziskovanje. Včasih sem, oziroma tako sem enkrat rekel, da je plavanje na mesto pomeni samo to, da se obdržiš nad vodo. Se pravi, ti moraš najti nek cilj, da te osveži, da te potegne tja in da odplavaš tja, da dobiš neko novo energijo. Teh ciljev je pa, jaz mislim, da lahko vsak dan milijon. In Mrs. Lee, what are your performing and recording? Kakšni pa so vaši izvajalski in snemalni načrti in želje? I have different program that I would like to record, of course, the one of pieces. Pripravljene imam različne sporede del, ki bi jih rada posnela. Med njimi je Gaspar de la Nuit, Morisa Ravela, ki je ena največjih mojstrovin za klavir. Izvajam tudi spored, ki vključuje skladbe z naslovom Undine, Silfide in Fauna. Related Undine and maybe Faun. So it's really nice French music together with on this with this title, yeah, in this theme. Zanimivo bi bilo posneti tudi spored japonske glasbe za flavto in klavir, ki ste jo danes predstavili. We have really lots of different music, so of course one of them is Takemitsu piano pieces. Seveda, izvajam veliko različne glasbe, tudi Takemitsujeve klavirske skladbe. Bil je prvi japonski skladatelj, ki je študiral v Evropi, pisal je v značilnem japonskem slogu, a je v svojo glasbo hkrati povzel tudi elemente zahodne evropske glasbe in ustvaril zelo zanimive skladbe. Traditional music, classical music, and it's very, very interesting pieces that he has. I hope it all works out for you. Želim vam še veliko navdihujočih sporedov in uspešnih izvedb, najrazličnejših skladb in novih prvih izvedb. Najlepša hvala za koncert in za pogovor obema. Hvala. Hvala. Komorni studio. To je bil pogovor s flavtistom Matejem Zupanom in pianistko Saje Lee z umetnikoma nocošnjega radijskega koncerta v studiu 13. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, tako smo sklenili prenos 26. koncerta v komornem studiu, ki smo ga posvetili skladbam za flavto in klavir iz Japonske in Slovenije. Za pozornost se vam zahvaljujemo glasbeni producent Tone Jurca, mojster zvoka Miran Kazafura, asistent zvoka Damir Ibrahim Kadič in oblikovalec videoprenosa koncerta Jernej Pogačnik. Koordinacija Grega Peterka. Prenos koncerta sva povezovala urednica komornega studia Tjaša Krajnc in napovedovalec voditelj Igor Velše. Ostanite z dobro glasbo še naprej. Komorni studio.